dobri projekti bistveni za razvoj. Obnove novomeških vrtcev. Razstava pod 9 zastavami. Dobar večer. Začenja se drugo finančno obdobje od leta 2014 do 2020. Zato regionalne razvojne agencije pospešeno pripravljajo programske dokumente, ki bodo osnova za prijavo projektov na evropske razpise. V strategiji priprav je treba imeti natančna izhodišča, zato so ta v novomeškem razvojnem centru obrazložili predstavniki gospodarskega ministrstva. To je bil drugi obisk ekipe iz Ministrstva za gospodarstvo, ki pripravlja programske dokumente za obdobje 2014-2020 v Novem mestu. Februarja so se sicer končala finančna pogajanja z Evropsko komisijo. Tako da v tem trenutku vemo, da bo Slovenija do konca leta 2020 dobila 3,3 milijarde evrov. Od tega bo milijarda namenjena za kohezijski sklad, se pravi za področje prometne, okoljske infrastrukture in pa za trajnostno rabo energije, ostalo bo potem razdeljeno po regijah. In sicer naj bi zahodni Sloveniji pripadlo slabih 900 milijonov evrov, manj razviti vzhodni, kamor sodi tudi 21 občin jugovzhodne Slovenije, pa 1,3 milijarde evrov. Mi pričakujemo enako toliko sredstev kot prejšnji perspektivi in seveda mi smo nekje čez 100 milijonov evrov tistih direktnih, neposrednih vsebin oziroma milijonov evrov dobili in pričakujemo, da v tej perspektivi bo najmanj toliko sredstev. V prihodnji perspektivi bi lahko s krepitvijo javno-zasebnega partnerstva in pridobivanjem tujih naložbenikov počrpali več evropskih sredstev tudi iz skladov, ki niso vezani na dodeljena sredstva, meni Špec Potočarjeva. Jugovzhodna regija je vsekakor pred številnimi izzivi. Prav gotovo, da imamo še številne probleme za urediti, tako na, predvsem na infrastrukturi. Jaz bi dal podarek na cestnih povezavah, tretja razvojna os. Absolutno mora iti v to, kajti če to ne bo šlo, potem nismo nič naredili. Poleg tega se je treba energetsko samosvojiti in okrepiti reševanje romske problematike, dodaja Muhič. Terme Čatež imajo novo vodstvo. Dosedanjega direktorja Bojana Petana je zamenjal Sebastian Selan. Selan, nekdani direktor Slovenske obveščevalno-varnostne službe, je funkcijo generalnega direktorja družbe za mandatno obdobje 2 let prevzel včeraj. Petan, ki je večinski lastnik Toplic, sicer ostaja predsednik uprave DZS, ki poleg matične družbe vključuje tudi skupini Terme Čatež in Dnevnik. O komunalni ureditvi poslovne cone gospodarsko-tehnološkega centra v Škocjanu za naložbo bo občina pridobila prek 1 milijon evrov nepovratnih sredstev iz Evropskega sklada za regionalni razvoj, smo že poročali. A bržkone najtrši oreh na poti uresničitve predstavljajo nelegalno zgrajene nepremičnine v tamkajšnjem romskem naselju. Izgradnjo komunalne infrastrukture pa tudi postavitev nove razdelilne transformatorske postaje najbolj ogrožajo nelegalni romski objekti v Dobruški gmajni, ki stojijo na 3 občinskih zemljiščih. Med njimi tudi stanovanska hiša romske družine Novak. V prvi fazi seveda ne bo tako moteče, namreč čistilna naprava ni neposredno vezana na to zemljišče, seveda aktivnosti pa v nadaljevanju bodo šli tudi v to smer in zagotovo bo ta objekt moteč. Je predvideno rušenje? Seveda, zagotovo bo šlo v odstranitev. Družina Novak je sama našla nadomestno lokacijo na planini pri Raki, a ker denarja za nakup 20 tisočakov vredne domačije nima, so finančno pomoč med drugim poiskali tudi na občini, ki namero družine o preselitvi sicer podpira in je njihovo prošnjo po finančni pomoči, kot pravi Kapler, poleg pristojnemu ministrstvu, Uradu za narodnosti, Centru za socialno delo, posredovala še varuhinji človekovih pravic. Kar nekaj inštitucij smo pozvali, vendar vsi naslavlja nazaj, da je to predmet obravnave občine kot take, vendar občina pač zagotovljeni sredstev za reševanje tega nima na razpolago. Sicer pa je Inšpektorat za promet, energetiko in prostor že septembra lani izdal 3 odločbe o odstranitvi nelegalno zgrajenih objektov na sosednjem občinskem zemljišču, a se vse od takrat ni zgodilo nič. Občinska uprava seveda po svoji dolžnosti in na pobudo vaških odborov je ponovno pozvala inšpektorat, zakaj zadeva ne gre v realizacijo, vendar odgovor je bil, da zadeva ni prioritetna in da delo je na drugih področjih.
Zaradi nezadovoljstva svetnikov z odgovorom inšpektorata namerava občina pristojne inštitucije še enkrat pozvati k ukrepanju. V največjih novomeških vrtcih Cicibanu in Pedenjpedu dajo velik poudarek vzdrževanju svojih enot oziroma oddelkov, ki je seveda odvisno od finančnih zmožnosti. Kakšne so potrebe in stvarne možnosti za v prihodnje, pa v naslednjem prispevku. Po besedah ravnateljice vrtca Cicibanj Majde Kušar Ambrožič so skoraj da vse njihove enote, teh je 9, v zelo dobrem stanju. Doslej smo v tem letu že poskrbeli za enoto Bibe, to je v Nasajdlovi ulici, tam smo dogradili nadstrešnice s terasami, zdaj le imamo v planu, pravzaprav so se dela že začela zamenjavo oken, zamenjali smo tudi vrata, zamenjali bomo garderobno pohištvo in tudi sanitarije bomo obnovili v tem letu. Dve enoti pa sta vendarle v kritičnem stanju, pove ravnateljica. To sta Najdi Hojca na Malem Slatniku in pa Marjetica na Lešnici. Za ti dve enoti pa ne vidimo neke svetle prihodnosti in tudi kakšnih konkretnih obljub strani ustanovitelja še doslej nismo dobili. Vrtec Pedenjped z 9 enotami, vključujoč romski oddelek v Brezju, se letos izteče najemna pogodba z zasebnim lastnikom nekdanjega Novoteksa za enoto Videk. Seveda smo zdaj v tem trenutku v dogovoru in se bo še za nekaj let podaljšal. Dokler ne najdemo nadomestne variante oziroma nadomestne gradnje, novogradnje, ki se o tem tudi na veliko pogovarjamo z mestno občino. Stavba nekdanjega vrtca Janka v središču mesta sameva, 40 let stara enota Metka pa je dotrajana. Metko oziroma samo sanacijo Metke smo dali v pravzaprav eno veliko raziskavo, nizkoenergetsko raziskavo, javili smo se na nizkoenergetska oziroma raziskavo in ta evropska sredstva in čakamo zdaj odgovor. Obnova Metke je nujna, saj so stroški energije in porabe vode izjemni, dodaja Potočnikova. Sicer naj bi bodi si zgradili nadomestni objekt, bodi si dogradili nova oddelka in enoto celovito obnovili. Na otroškem oddelku Splošne bolnišnice Novo mesto se veselijo novih knjig, ki so jih danes kot donacijo prejeli od založbe Goga in pisateljice Dese Muk. Za bolnišnico je dobrodošla vsaka donacija. Veseli smo vseh donacij, od knjig do igrač. Dobimo jih največkrat, kada so te večji prazniki, kadar so kakšno spomini z decembra meseca. Donatorjev je kar nekaj, tako da res vse je dobrodošlo, kar pride. Danes prejete knjige so namenjene tako otrokom kot mladini. Gre v bistvu za donacijo, ki je posledica enega drugega projekta. Namreč Desa Muk je bila pri nas pred kratkim v knjigarni na predstavitvi z Mihom Mecinjem in se odpovedala svojemu avtorskemu honorarju in ga namenila v bistvu bolnici. Hkrati so se v založbi odločili, da donaciji dodajo še nekaj svojih knjig. Te donacije so dobrodošle, otroci pri nas knjigo rastejo in te knjige bodo obogatile našo knjižnico. Ob tej priložnosti so odprli razstavo ilustracij slikarja in ilustratorja Štefana Turka z naslovom Čebelica in čmrv. V Brežicah pa so danes predstavili program proslavljanja 660-letnice od pridobitve mestnih pravic, ki bo 18. maja. Dogodek združujejo s pevsko revijo zborov Društev invalidov Slovenije, ki bo v športni dvorani. Proslava je zasnovana varčevalno, s čim manj stroški, nosilci dogajanja pa so društva. Podžupanja Katja Čanžar napoveduje pestro naslednjo soboto. V dopoldanskem času imamo številne prireditve vzdolž ceste prvih borcev, dogajalo se bo tako na fakulteti za turizem, mestni hiši, glasbeni šoli in pa tudi voden ogled Posavskega muzeja. Zgodaj popoldne se bo začela pevska revija, ki bo po zagotovilju organizatorjev dobro obiskana. Ob tej priložnosti v naših Brežicah pričakujemo več kot 1000 ljudi in imamo tudi že 550 udeležencev, 11 najavljenih avtobusov, ki jih želimo popeljati skozi naše največje znamenitosti in jim prikazati tudi lokalno ponudbo. In seveda vse občane tudi lepo vabim na zaključni večerni koncert ob 19. na Grajskem dvorišču. Igral bo Big Band Orkestra Slovenske vojske. V primeru dežja bo koncert v Prosvetnem domu. Še ostajamo v Brežicah. V tamkajšnjem Posavskem muzeju so na dan zmage nad fašizmom z borčevsko proslavo pospremili odprtje prenovljene stalne zbirke z naslovom Pod 9 zastavami, za katero so kustosi muzeja gradivo zbirali desetletja.
Avtorica razstave Vlasta Dejak je prikazala poudarke iz življenja Posavcev od leta 1900 pod Habsburžani do leta 1950 v Jugoslaviji. Na tej razstavi smo posebej izpostavili narodnostni boj na začetku 20. stoletja, društveno in družabno življenje med obema vojnama in pa gospodarstvo v Posavju med obema vojnama. Simbolično je predstavljeno obdobje Prve svetovne vojne in potres v Brežicah leta 1917. V obdobju druge svetovne vojne je poudarek na izgnanstvu in partizanskih silah v Posavju, Gorjanski četi in Kozjanskem odredu, zaključujejo pa jo slike iz obnove nove države SFRJ. Arhitektki Poloni Zupančič je uspela zanimiva postavitev gradiva, čeprav je imela na razpolago minimalna sredstva. Zame je vsaka razstava res izziv, ker je zelo taka celostno razumevanje. Ti prostor prideš, ga nekako oblikuješ in potem pripoveduješ zgodbo. Letos se bo zgodbi po 9 zastavami pridružil še prikaz mejnikov iz obdobja od leta 1950 do 1990. V ponedeljek se namiznoteniška reprezentanca Slovenije odpravlja na svetovno člansko prvenstvo v Pariz. Glavni akterji ekipe so svoje misli pred odhodom strnili na otočcu, kjer so v zadnjih nekaj dneh tudi trenirali. Moški del reprezentance največ upov polagal našega najboljšega igralca Bojana Tokiča, ki je ravno včeraj osvojil nov turnir. Po nekajletni odsotnosti pa se v ekipo vrača član in trener novomeškega kluba Krka Uroš Slatinšek. Občutki so fantastični. Zelo sem vesel, da smo teh 5 dni natrenirali tukaj blizu Novega mesta, da sem imel stik tudi s svojimi igralci. Dolgo nisem otreniral tako kvalitetno, kot sem sedaj. Tako kot vrsto let, tudi leto, seveda vse karte, vse odute polagamo na Bojana. On je le vrhunski evropski igralec, tudi svetovni. Tako da jaz osebno smatram, če on pride med 16, ne, kar je ogromna, velika želja, mislim, da je to fantastičen rezultat. Fantje so na otočcu opravili 10 treningov v 5 dneh. S fanti se že poznamo dobesedno od 12. 13. leta starosti. Res, da nisem bil prisoten zadnje 3-4 leta, ampak ko se vidiš, kot da ni pretekal niti en dan. Tudi ženski del reprezentance upa na uvrstitev v finalni žreb. Sezono so dekleta odlično izpeljale. Glede na to, da smo tudi drugi del evropskih kvalifikacij uspešno opravile in se uvrstile v to drugo tako zaželeno divizijo, dobro smo trenirali, samo pika na i in da bodo znale dekleta pokazati tisto res resnično dobro formo. Slovenske barve bo na svetovnem prvenstvu v Franciji zastopalo 5 moških in 2 ženski. Upamo, da jim bo šlo čim bolje. Želimo vam prijeten večer in lep konec tedna. Nasvidenje.